Kot vidite, na Primorskem divja zmerna domača burja. Veter pihlja z 200 km na uro. Kot kaže, se vreme ne bo nič kaj poslabšalo. Stop! Stop! Ok, ti si? Ja. Ja. Okay, ti si. Kot vidite, na Primorskem piha. Sam, a rečem piha. Piha. Piha, to je po kroško. Na domačna... Kot vidite. Very nice. La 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 la. La. Samo je dobro, meni je všeč. Samo že sprej teče, tako da je neki dobro pod slapom. Kot vidite, na Primorskem divja zmerna domačna burja. Veter piha z 200 km na uro. Kot kaže, se vreme ne bo nič kaj poslabšalo ali poboljšalo konec vikenda. Tako bo tudi v nedeljo zvečer. V ponedeljek zvečer pa se bodo padavine še okrepile. Če živite pa v celinski Evropi, pa za vas ne bo nič hudega. V redu je.